Ko smo ravno pri tej temi na naši televiziji, je gostoval minister za okolje, prostor in glupe davke, gospod Andrej Vizjak. Med drugim je pokomentiral dejstvo, da je nekdo nepooblaščeno snemal njegovo brezplačno davčno svetovanje. Poglejmo. Da bomo prišli do tega, da se bo snemalo tudi recimo spalnica, ena zasebna spalnica enega politika ali kogarkoli. Tako daleč bomo prišli, če bo to ostalo brez ustrezne sankcije, bo seveda to postal nek nov standard in res Bog nam pomaga živeti v taki družbi. Jaz si to ne želim. Gospod Vizjak, naj vas pomirim. Morda obstaja javni interes za vaše kreativne, poslovne in davčne nasvete. Tistega, kar pa delate v spalnici, pa garant noče noben ne videti, ne slišati, okej? Se pa v bran gospodu Vizjaku glede gostilniškega jezika v posnetku postavil kar sam župan Brežic. Ja, glejte, definitivno, to je tak jezik, ki se uporablja pri nas. Konc koncem, veste, on je bil športnik, rokometaš in to je stil, ki ga ponavadi taki športniki imajo, sploh v rokometu in v tem. Kot Brežičan lahko potrdim, ne? Res je, tako pač pri nas govorimo. Ne? Zakaj pa mislite, da me jaz pisce? Če ne bi vodaj govoril stvari, kot so, vem, ti mater na tem bobnom po glavi, če ne boš dal mer, lega k***a prokleta p***ica mala. He, to je Brežic z grla. He. Pejte pulci in rečete, he, bo rekli, le z Brežice. In jaz sploh rokometa ne igram, da sem si na jasnem. Razen, ko nobena ženska nima cajta. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.